Projekt je nastal kot odziv na pogosto izražene potrebe ranljivih skupin po prevozih. Novomeški župan Gregor Macedoni in predsednica Društva upokojencev Novo mesto Rožca Šonc sta zato danes podpisala pogodbo, s katero želijo izboljšati mobilnost in socialno vključenost starejših ter invalidov. Na ta način bojo brezplačno lahko si zagotovili prevoz, predvsem za tiste najnujnejše potrebe, za obisk zdravnika, lekarne, upravnih organov. Občina je v ta namen zagotovila električno vozilo, ki bo upokojencem in invalidom, ki imajo prijavljeno stalno bivališče v novomeški občini, na voljo od ponedeljka do petka, praviloma med 7 in 16 uro. Občina zagotovi storitev klicnega centra, tukaj bomo sodelovali in smo najeli storitev Zavoda Zlata mreža in pa bomo mi vse te materialne pogoje, ki bojo dodatno se pokazali, medtem ko društvo upokojencev zagotavlja šoferje prostovoljce in pa koordinatorja teh šoferjev. Se strani društva smo v bistvu v program in ta projekt vložili naše prostoferje, to se pravi voznike, ki bojo opravljali prostovoljno te prevoze. Prav danes smo imeli izobraževanje, bilo je 11 prostoferjev prisotnih. Prevoze bodo vozniki in prostovoljci opravljali v novomeški občini, izjemoma pa bodo uporabnike peljali tudi do zdravnika v straški občini. V protokolu Zlate mreže oziroma projekta Prostofer, ki ga izvaja Zlata mreža, je potrebno napovedati prevoz 3 dni pred potrebo. Uporabniki bodo lahko prevoz naročili prek klicnega centra na številko 080 10 10. In koliko je dejanskih potreb po tovrstnih prevozih? Točne številke v tem trenutku bi težko navedla. Če pa izhajam iz podatkov, kako navajajo starejši, koliko je potreb, moram pa reči, da je od 2000 vključenih v program Starejši za starejše izjavljalo to 8-9% vključenih. Začetek izvajanja storitve je predviden 5. marca, na podlagi prvih odzivov pa ga bodo smiselno nadgradili.